Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, edini vdaji v plesu na slovenskih televizijah. Danes vas vabimo v svet pomurskega plesa, ki ga absolutno obvladuje Dejan Zečevič, in v svet hip-hopa, Andraža Grulje in Hane Huč. Najprej pa poglejte, kako v plesu razmišljajo današnji gostje. Najprej je bil ples spodleteli poizkus, potem je bil izziv, zabava, potem je to bil hobi, ki je prerasel v službo, no, zdaj je pa to način življenja. Ples je smisel mojega življenja, tukaj sem našla svoje prijatelje in mi predstavlja neizmeren užitek. Ples je zame v bistvu neka dejavnost, ki mi je nekako rešila življenje. Ko gledam svoje vrstnike, ki ne vejo, kaj bi delali, kam bi se dal po šoli, hodijo na pijačke, hodijo ven žurat, jaz pa vedno vem, da se lahko zaprem v dvorano, treniram, ustvarjam, se izpopolnjujem in tako naprej. In v bistvu ples je to, kar me je rešilo. In v oddaji že pozdravljam disko človeka Dejana Zečeviča. Dejan, živjo. Lep pozdrav. Čau. Dejala sem, da obvladuješ pomursko plesno sceno in ko nekdo omeni Dejan Zečevič, Zeko je potem sinonim za disko ples. Ne, jaz sem v bistvu začel s hip-hopom in breakdansom in še vedno sem bolj ta breakdansersko, hip-hoperski, kakor pa disko, plesalec bom rekel. Ne. Disko sem plesal samo zato, da vem, kaj se plesalcem na odru dogaja. Ne, da vem, glede fizike, kondicijsko, tako, da malo spoznaš, kako je pa disko plesati na odru in pol lažje jaz njemu svetujem iz nekih izkušenj, kakor pa nekaj na pamet. Disko je, se mi zdi, da je postal oziroma je zdaj trenutno tudi nekako ekvivalentno popularen hip-hopu. Mislim, tako rekel, ni neke mase v Sloveniji. In pri hip-hopu in breakdansu je bila že bolj zgodovina, masa je že nekaj časa preteklo, da so pač prišli do tega nivoja, kakor so. Tudi več trenerov je bilo vrhunskih dobrih, tudi več klasov je bilo v tujini, oziroma zdaj vrhunski plesalci in koreografi prihajajo k nam, več znanja je bilo na razpolago. Pri disku je bilo pa tako eno, mislim, da je bil en klub, dva, ki sta pač delala ta disko, ampak so bili tako, stagnirani so in miselnost ni bila prava. Ko se spomnim, ko smo čist na začetku, ko sem jaz to naključno prevzel, ja, mi Slovenci tako ne moremo na evropskem svetovnem nič narediti. Ne. Jaz pa iz prejšnjega športa, ko sem bil v borilnih veščinah in prejšnje miselnosti mojega trenerja, to ni šans, ne. To ni predaja, ne. Treba je. In sem, ogromno sem študiral, je pa res, da je potrebno čas. Treba je dve, tri, štiri generacije, da v bistvu kot trener dobim znanje, kot koreograf dobim znanje, potem rabiš material, rabiš vsaj enega, dva, tri plesalce, ki imajo talent in so najbolj pomembno pripravljeni delati. In na koncu mi je to uspelo in ko enkrat to imaš, bolje lažje tudi drugim generacijam vse to pokazati. A vendarle, zdi se, da je disko nekako prišel skoraj da do svojega vrhunca v neki tehnični predispoziciji, v tehnični speljavi, v kostumih. To se vse blešči na sceni. Bom rekel takole, sreča je, da jaz sem vlekel bolj tako fizično-tehnični del. Kar se pa tiče imidža in tega, sta pa Tatjana pa Tanja naredile tudi svoj preboj, ne? Ker one so segli hodati na evropskem svetovnem prvenstvu in s tistimi kostumi, ko so začele tudi šivati, sta nekako nas pripeljala, da bom rekel po domače, nismo več tam neki kmetavzarji, ampak prideš, pogledaš to plesavk, nobena, mislim, ne izstopa, si čisto primerljiv, ne? Imamo pa zdaj kar eno veliko bazo plesavk in plesavcev, da lahko posegamo, ker državno prvenstvo je zdaj zelo močno. Celo pri posameznikih in parih je ekstremno močno in to je super podlaga za svetovni in evropski prvenstvo. A da ne bova govorila samo o disku, disko je v tvoji plesni šoli Zeko v Murski Soboti samo ena od dejavnosti. Da. Ko sem pogledala na vašo spletno stran, sem kar malo usupnila. Pravzaprav gojiš vse plesne zvrsti in tudi mnogo vadb je pri vas. Disko, breakdance in hip-hop imamo kar lepo zasedeno. Miša je ogromno naredila na otroških plesih, tako da imam v bistvu ene 8 skupin teh predšolskih.
In še tvoja sestra. In še moja sestra. Potem imamo take, bom rekel, egzotične vadbe, kot so kakšni orientalski, probamo zdaj z družabnimi plesi, uvajamo zdaj kakšno vikend salse, ampak bolj ne kot tečaj, ker ni tega znanja, ampak povabimo goste, da naredijo kakšno. To se je tudi lepo prijelo, bom rekel tako, vadbe so pa tisto tudi drugi steber, močan steber, ne. To so pa razne aerobike, zumbe. Zdaj smo začeli tudi s temi pilates in joge. Imamo zunanje sodelavce, tako da to rekreacijsko zadevo tudi. Ne. Tam je v bistvu najbolj moja žena zdaj angažirana. V bistvu, jaz sem nekako vse to skupaj začel. In z hip-hopom, in z breakdansom, in z disco-dansom, in aerobiko. Ne. Zdaj pa hvala Bogu, smo že tako daleč, da malo specializiramo stvari. Si po svoji, da rečem tako, aktivni plesni karieri našel tržno nišo s svojo plesno šolo Zeko. Bom rekel, je bilo ogromno odrekanja, ogromno dela in najbolj pomembno je, da se je držala neka kvaliteta, bom rekel. Ne. Tudi, ko te povabijo na kakšen nastop, mislim, ti skoraj prijatelj Robi Grme, ki je dosti krat rekel, moraš na vsako pasjo parado. Ne. In dejansko, ko nas povabijo, mi skozi gremo, skozi nastopamo, ogromno tudi naredimo tako, kakšne brezplačne delavnice, dejansko je bilo kar dela. Ne. A vendar si upleten v vso slovensko plesno sceno, ja. Spremljaš tudi naše tekmovalce na svetovna evropska prvenstva. Kakšen je tvoj pogled na našo plesno sceno? Jaz sem začel z 20 leti. Ne. Prej sem bil karateist, zelo aktiven, mal pozno sem začel. Kot plesalec bom rekel, nekih rezultatov nimam. Ne. Mislim, sem bolj jaz, niti se nikoli nisem ekstremno pripravljal, ker sem že od samega štarta začel učiti. In sem več energije porabil za plesalce, ki so na koncu, hvala Bogu, nekaj dosegli. Jaz sem pa bolj za dušo plesal, pa če je bil rezultat, je bil, če ne, pač ne. Ne. No zdaj večkrat spremljam tudi kot vodja reprezentance in moram reči, da sem ekstremno ponosen na vse naše plesalce. Situacija je zdaj malo napeta, bom rekel tako, napeta v dobrem smislu. Pridemo na evropsko hip-hop, poberemo pol medalj oziroma 3/4. Pridemo v showdance, svetovno prvenstvo, poberemo medalje. Pridemo v street, poberemo ne vem, od 13. kategorije 11. Ne. Včasih mi je malo nerodno, ne, ki greš na kakšne komiteje, sestanke in te že malo gledajo, ampak to je dejstvo. Dejstvo je, da delamo vsi dobro. Ne. Če pogledava leto 2014, kaj je bilo top of the top, na kaj si najbolj ponosen? Sem ponosen bistveno na vse rezultate, ker vem, od katerih pričakujem nekaj, od katerih pa ne. Ne. Tudi tisti, ki ne dosegajo velikih odmevnih rezultatov, so mogoče naredili ekstremno velik napredek. Tudi to cenim, ampak glede rezultatsko pa mi je ta mladinska formacija, bi se prvi zdaj uspela, da smo bili na svetovnem pokalu, smo uspeli medaljo osvojiti in pa da smo bili v finalu svetovnega prvenstva po dolgih letih. Mislim, da je bila iz Urške Ljubljane pred ne vem koliko leti nazaj so bili drugi, ampak zdaj so totalno drugi časi. To moram izpostaviti. Pol moram izpostaviti tudi prvo medaljo Aleša na svetovnem prvenstvu, oziroma med člani. To. Drugače pa bom rekel tak. Bili smo tudi drugi zaporedoma najboljši kolektiv. Med 130 kolektivi v občini Murska Sobota, športnimi, ki se ukvarjajo s temi posamičnimi disciplinami, smo bili že drugi zaporedoma, bom rekel, najboljši. Bil si prejemnik tudi nagrado oziroma priznanje Olimpijskega komiteja Slovenije kot trener. Uh-huh. To ti že nekaj pomeni, to je zdaj tvoje že tretje priznanje. Ja, najprej sem dobil za sestre Rupnik, ko sta zmagale, oziroma sta bile tretje na svetovnem prvenstvu v disku parih. Potem je bil Aleš evropski prvak, takrat sem dobil bistvu bronasto paketo. No, zdaj pa, ko je na svetovnem prvenstvu osvojil medaljo, pa evo, tudi ta srebrna. Prvič je bilo tako malo čudno, ne? Aha, zdaj pa trener dobil neko nagrado. Ne? Mislim, če tako nazaj pogledaš,
je, se splača. Mislim, bom rekel tako. Vseeno ti živi za te ljudi, odrekaš se, mislim, ko greš domov, razmišljaš o njih, za njih, kaj boš naredil, kjera koreografija, glasba, oziroma pač karkoli že. Ne. O plesu razmišljaš ves dan, celo noč? Na srečo, ja. Na srečo smo zdaj tako daleč, da mi ni treba, mislim, razmišljaš o marsičem, ampak je pa res, da to traja 24 ur na dan. Včasih se po noči zbudiš, narediš menjave, formacije, greš spat, preblisk pride. Ogromno je treba razmišljati o kostumih. Predvsem pa tisti čas, da išče kot glasbo. Biti inventiven. To včasih poslušaš po 2-3 uri, pa mogoče kakšen insert, odsek najdeš, ampak pač to je del. Zato radi delamo in na koncu je težko, ampak ni težko, ker imamo to radi. V plesni šoli Zeko že sodeluje oziroma deluje omenjena tvoja sestra in tudi tvoja žena. In ko sem te prosila, da nam prineseš nekakšen predmet, ki bi Dejana Zečeviča Zekota nekako označil, si rekel, da nisi človek predmetov, vendar le prsten si rekel, da zdaj pa to. Zdaj pa to, evo. Okay. Ja. Pa žena je ena velika moja sreča, ki me spremlja že, bom zdaj rekel, večino plesnega časa. Evo, zdaj sva se tudi poročila lani. Oziroma 2013, tako da to imam pa zdaj skozi ravno. In to je to. Tudi, ko smo odsotni po teden, dva, kje se skozi spomnim. Poročen z ženom, poročen s plesom. Tako. Dejan, hvala, ker si bil gost v Daj Parada plesa in želim ti uspešno plesno leto. Hvala tudi vam. To je bil Dejan Zečevič Zeko, zdaj lepo v glasih pa prihajata Andraž Grulja in Hana Huč. In zdaj že v daji pozdravljam člana plesnega studija Novo mesto, Andraža Gruljo in Hano Huč. Hana, Andraž, živjo. Živjo. Kako smo? Lično. Vroče sedeti na paradinem plesnem stolu. Je. Je, bolj kot osvojiti naslov svetovnega prvaka v hip-hopu. Skoraj da res, ja. Da je bilo to in kako sta se takrat počutila, ko so razglasili Hana in Andraž sta najboljša na svetu? Ja, na svetovnem prvenstvu smo bili septembra, lani 2014. V bistvu občutek je fenomenalen, ker veš, da si končno dosegel eno tako priznanje. Ker veš, da si garal za to, ker veš, da si ful treneril in tako naprej. In pač, da ti podelijo potem eno tako priznanje, da ni bilo zamarno. Hana, odideta vedno na tekmovanje z idejo, da bosta svetovna prvaka ali da se bosta uvrstila vsaj v finale. Kakšne so tiste misli, preden odideta na tekmo? Nikoli nimava v glavi mesta uvrstitve, pokal, sploh ne. Nama je najbolj pomembno, da odpleševa najno točko na tak način, ki sva si zastavila, pač, da prikaževa zgodbo, da odpleševa pač čim manj pomankljivost. No, naj pač kakor znava. To nama je najbolj pomembno, potem pa uvrstitev je pa neka dodatna nagrada. Sta se v vajni karieri tako slučajno našla kot plesni par, ne povemo, da privatno pa nista par. Ja, čist slučajno. Andraž je plesal že pred mano nekaj let. Potem sem še jaz prišla, pa smo se začeli družiti, so plesavci med seboj. Potem pa ne vem sploh, kako so prišla na idejo, da bi mogoče probala v street disciplini pare, ker je Andraž takrat že tekmoval pare, hip-hop, z drugo soplesavko. No in potem se je pa začela razvijati vsako leto nekaj novega. Ena taka kemija vendar le more biti med vami plesavci, je tako? Ja, res je. V bistvu sva zelo dobra prijatelja v privatnem življenju, kar se kaže potem tudi na plesnem parketu. In odkot se krešajo ideje? Kaj bova pa zdaj naredila kot plesni par? Odkot črpata? V bistvu je najne ideje vse zasnoval najin trener Marko Stamenković. Tako da to prihaja v bistvu vse od njega, ker sva pa zdaj zadnje leta, odkar živi on v Londonu, so začela pa sama malo stvarjati, razmišljati o tem, kam bi šla. V bistvu, ne vem, gledala kakšne posnetke na YouTube, kaj podobnega. In od tam dobiva kakšne ideje. Inspiracijo. Tako, ja. Začeli smo pogovor tako od ozadaj, proti začetku. Nekako sta bila v ples potegnjena slučajno. Hana, ti si gledala televizijske vdaje, obiskoval si, ne vem, plesne turnirje z mamico, dokler nista naletela na Robija Grmeka. Rob je bil tisti, ki je rekel, opala, vidim dva plesna talenta. Je Robi zaslužen za vso vajno kariero?
Ja, seveda, pač v večji meri. Tam sva začela oba. Jaz že v vrtcu, smo imeli nek tečaj in je bil tudi Robi tam, pa sem pol šele čez nekaj let šla k njemu v plesno šolo. Jaz sem v bistvu pa na prvi plesni trening prišel k Robiju in sem rekel, to je to. Bolj sem uživa in pač. In ostajata zvezda plesnem studiju ja. Novo mesto. Zdaj ste prišli celo do novih prostorov, kar verjamem, da je neko olajšanje za vse vas. Res je, ja. Kaj pomeni to v vaši karieri? Ja, ti novi plesni prostori res to omogočajo vrhunski prostor za treniranje. Dvorane so, pač lahko se kosajo po mojem, da svetovnimi temi plesnimi studiji, tako da res je vse. Tako, kot je treba. Pikice na i. Tako, ja. V zadnjih dveh letih se mi zdi, da postaja plesni studio Novo mesto veliko bolj popularen oziroma prepoznaven, kot je bil prej. Čemu pripisujete to? Plesni studio Novo mesto je mlada plesna šola 5-6 let in se je v tem času zelo razvila. Se mi zdi pa, da k temu pripomorajo seveda večja količina plesavcev. Mogoče je tudi bolj prepoznaven postal ples, potem pa trenerji se mi zdijo odlični, odlični pedagogi, koreografi in potem vzajemno delo, plesalec, trener, pripelje pač do tega uspeha. Andraž, našteva nekaj teh imen s priimki. Mislim, da so to pravzaprav naše svetovne zvezde, ki delujejo tudi v tujini. Omenili smo že Robija Grmeka, Marko Stamenković, seveda. V tem zadnje leta je zdaj Žiga Sotlar, ki je bil tudi z Markom v skupini All That. Potem jazz je najprej začela Tjaša Žibert, zdaj nas trenira v bistvu Karim Putrih. Sodelovali smo tudi že Željkom Božičem, ki je oče hip-hopa v bistvu v Sloveniji. Oče hip-hopa slovenskega, tako. Ja, in se mi zdi, da so v bistvu vsi ti, vsa ta imena, ki sem zdaj naštel, res vrhunska izbera. Z vami je zanimivo, da mešate kar vse plesne zvrsti oziroma se ukvarjate z vsemi plesnimi zvrstmi. Je kakšna zvrst, ki pa vama je recimo bolj ljuba? No, če omenimo že naslov svetovnih prvakov. Ja, najbolj domače so seveda v hip-hopu. V bistvu tekmujeva pare v street dance-u, kar je v bistvu hip-hop, kjer ga opleteš neko zgodbo, rekvizite in tako naprej. Ampak ja, najna glavna zvrst je hip-hop, potem se pa ravno ukvarjava še z jazzom, ker več znaš, več veljaš v bistvu. Kakšna je pa razlika biti solist oziroma biti plesalec v paru in potem biti del formata? Ja, jaz sem tekmovala kot solistka v parih in v skupinah in meni je večji užitek vedno bila skupina ali pa pari. Solo si res prepuščen sam sebi na odru, je od tebe odvisno in greš tudi mogoče težje na oder, ker veš, da si sam. Če imaš pa nekoga zraven, pa ne vem. Pa tudi večji užitek je trenirati, bolj zabavno. Sam sebe, ne moraš tudi zabavati na treningi. Ne vem, to prijateljstvo. Ste zelo povezani, ja, plesavci. Ta povezanost se potem sploh na odru še bolj izkaže, tak energija. In potem so to taki lepi spomini, ki ostanejo še dolg časa. Ste kdaj jezni na sodnike? Seveda, kdo pa ni. Vsakemu se kdaj zgodi krivica, ampak v bistvu nekih zamer se tukaj ne sme delati, se mi zdi, ker so vsakim letom se ljudje menjajo nove točke, novi sodniki in tako naprej in pač se vse poravna. Iščete vzroke, zakaj ste bili mogoče slabši ali boljše sojeni v sebi ali pri njih, Hana? Ja, seveda na začetku imaš v mislih vse, kaj šlo narobe, kaj je ono. Sem vsakič različni okusi, različni trendi, pač pripeljajo do različnih odločitev. Sej, vedno bo nekdo enkrat boljši, drugič drugi. Jaz se mi zdi, da je to tudi prav, pa da potem imaš tudi nek zagon za naprej. Ker če bi bil vedno nekako v vrhu, prvi, mogoče bi se pa začel dolgočasiti. Prihajate z Novega mesta, pravzaprav ti iz Trebnjega. Se vozite na treninge v Novo mesto, vendar le zdaj ste delno tudi Ljubljančana, kaj ti sta študenta ljubljanskih fakultet. Kako to ta know-how vožnje gor, dol, avtoceste je postala vajen drugi dom? Skoraj da, ja. Drugače pa tudi plešava v Ljubljani v Kazini, tako da nama je to dosti bližje.
Drugače pa tako, kadar imava čas, se zapeljeva v novo mesto, vožna nama obema preseda. Nama zdi tako ena zguba časa. Ste tudi pedagoga namreč, ne? Koga poučujete? Poučujeva v bistvu začetnike, pionirje, najmlajše. Imava dve skupince. Ful so pridni, ful uživava z njimi, no, tako da. Bak to je popolnoma neka druga profesija, ne, od plesalca. Kako sta se znašla v tem pedagoškem? V bistvu rabiš en čas, da prideš noter, da se naučiš delati z otroki, sploh ker delava s tako mladimi. Ampak v bistvu se po določenem času, jaz zdaj učim drugo leto oziroma eno leto pa pol nekje, se naučiš, kako pristopiti do otroka, kako se pogovarjati z njim, kako mu podati znanje in tako naprej. Hana, podobno razmišljaš? Ja, šele zdaj so prišla do nekega sistema in smo zelo lepo stekli s temi otroci, res se zabavamo. Ni nama težko, ampak greva res z veseljem na delo. In se imamo super, no. Kdaj pa ta zabava postane resno delo? Vendar le otroci pridejo, se zabavajo, a nekoč je želja, da bi postali tekmovalci. Seveda, pač treningi za tekme so drugačni od rednih treningov. Takrat gre pa za resnejše delo, seveda ni vse v rožicah, se ne zabavamo, ampak vseen. Ne končamo treninga z neko slabo voljo, ampak vedno pa skušamo neko pozitivno stran najdeti in pač se motiviramo še za naprej. Dobro poznate tudi slovensko plesno sceno, kaj je pri nas dobrega in kaj je recimo malo manj dobrega, kaj bi vidva spremenila, če bi imela moč? Zdi se mi, da je največja pomanjkljivost to, da se v Sloveniji vse dogaja na tekmovanjih. Vse, kar se dogaja s plesom, so tekmovanja. Ni nobenih nastopov, tudi ne moreš zaslužiti od tega. Zdi se mi, da bi bilo potrebno na tem še delati. Včasih se je na televiziji plesalo, oddaje, ne vem, z Marjom, z vsemi. Je bilo ful plesa na televiziji. Zdaj, z tega zmeraj manj je cenjen in se mi zdi, da bi bilo zelo redo, če bi se to v bistvu vrnilo nazaj. Se pravi malo več nastopov v smislu netekmovalnosti, Hana? Ja, se strinjam. Zato so tudi medva zdaj mogoče malo tekmovanje opustila, pa bova šla mogoče v kakšne druge smeri še raziskati v plesu, ki jih je ogromno. Mogoče ja, preveč poudarka na tekmovanju. Oziroma naj bi ples postal tudi vajno življenje, čeprav usporedno pridno tudi študirate, Hana, ti na fakulteti za šport. Ja, jaz si to želim, zato sem se tudi v bistvu vpisala na fakulteto za šport. Se mi zdi, da bom dobila neko še bolj strokovno podlago za delo z otroki. Se mi zdi, da je to potrebno še dodatno znanje. In ja, želim pač ustvarjati v tej smeri. Andraž, ti pa si naravno tehnična naravoslovno-tehnična šola, ja. Jaz v bistvu, kakšna je to povezava s plesom? S plesom neke velike povezave ni. Delam v bistvu na podlagi grafičnega oblikovanja. To se mogoče že v kakšnih kostumih lahko prav prikaže. Drugače pa zdi se mi, da ni tako zahtevna šola in imam poleg tega še ogromno časa za treninge, za poučevanje in tako naprej. Na začetku daje smo spregovorili o naslovu svetovnih prvakov, pogledovali tale pokal in verjamem, da je tudi pokal vajen predmet, ki vaju nekako določa, je res. To je pa nek skupen spomin za nek skupen trud, skupno delo in nama bo zavedno ostal pač v lepem spominu. Sploh za to točko, ki so jo imela zdaj na zadnje, se mi zdi, da je bila tako eno stopnjo više od tega, kar so prej delala. In se mi zdi pač en tak predmet. Andraž, ste dobila vsak svoj ali si ga delita? Deliva si delita. Ga. In kaj, en teden je pri enem, en teden pri drugemu. V bistvu ga imava večino časa kar v dvorani, ker imamo vse pokale. Tja tudi spada, ne? Tako je. Tam je največ časa sta tam prebila, res, da sta ga dobila. Tako je. Jaz vama želim mnogo uspeha tudi v letošnjem letu, da navdušite s čim novim. Na državcu bo nekaj novega? Seveda. Bomo videli. Bomo videli, pustimo se presenetiti. Hvala, ker ste bila goste v Daj Parada. Hvala vam. To sta bila Andraž in Hana, še prej pa Dejan Zečevič. In to je bila Parada plesa, edina oddaja o plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni in do takrat lep plesni živjo.